Zdaj, med prazniki, ko ste vi počivali in s kresovi ogrožali požarno varnost, je naš vedno aktivni predsednik v svoji palači organiziral dan odprtih vrat. Pahor ima dneve odprtih vrat predvsem zato, da državljanom dokaže, da je tudi on kdaj v službi. Kot se za eno tako ustanovo spodobi, se je stvar začela s slavnostnim trolanjem prisotnih. Najprej ja, a pol ne. Ne tako zafrkavati starejših občanov Boru. Da veš, kako jim težko vstaje. To ni zajbance, ljudi so stari. Nekakorkoli, predsednik je vse povabil v svojo pisarno, začel pa je z anekdoto. Zdajče me je gospod vprašala, kje spim, se nekaj v posli. Rezidence nima predsednik slovenskih, kot veste. Res je, predsednik Republike Slovenije nima svoje rezidence. Če mene vprašate, to je malo sramotno, da mora najvišja instanca v državi živeti v enem bloku v predmestju Murgi. A ni res, no? Da je Pahor že tako komi preživi s 3 juri, pa mora pa še nam najemnino plačevati. Sploh pa se gre tukaj za imidž. Amerika ima Belo hišo, Avstrija ima Hofburg, Francozi Elizejsko palačo. Mi se spodob, da naš predsednik dobi svojo rezidenco. Pardon, prezidenco. Najprej boste učitelj, ne, da hočem še enemu birokratu zrihtati stanovanje na račun davkoplačevalcev. Sam ni res. Pahorjeva prezidenca bo praktično brezplačen projekt. Ves material bo zrihtala Simona Dimic, delavce bo poslala Hilda, samo skrbo bo pa imel čez Borut sam, se to vemo. Vrt bo rejel sam, smeti bo sam odnašel, pucu bo sam, dovoz bo sam asfaltiral. No, moramo pa najti primerno lokacijo za prezidenco. Jaz predlagam, da jo postavimo nekje na trasi maturantske parade. Da bo lahko miške male nagovarjal z balkona v šlafroku, s šalco. Da je v sobi za visoke obiske, mora pa nujno biti naštimana modna brv pa štanga za plesati. Brez tega ne. Vsekakor pa mora prezidenca imeti dvorano za smučat. Ok, Trump je ta teden rekel, da si ni predstavljal, da bo delo predsednika tako težko. Kaj pa v svojem delu pravi Borut? Sem pa delal tudi že stvari, ki so bili, so mi manj ležale, so bile manj všeč in je bilo delo težje. Daj, Borut, en nasvet. Manj boš zmaten, pa manj boš trpel, če boš delal tisto, za kar si bil dejansko zvoljen. Ne pa, da delaš kot smetar, pa ne vem kaj še. Ne moreš države predstavljati zjeban pa zišijasom. Kaj je stavo? Dobro, pa kaj pa v predsedniku menijo državljani? Najbolj iskreni so seveda otroci. Zato dajmo vprašati mladega obiskovalca, zakaj bi on bil predsednik. Bi ti bil predsednik? Ja, zato, ker lahko izrečeš, kaj želiš. Se ti zdi? Ja. Gospod predsednik, je res? Ne, kot vidite, ima potem človek probleme. A bejš dobro, probleme imaš. A, lahko, če rečeš vse, kar ti padne na pamet. Toliko neumnosti si že prebil v teh 5 letih, da še mularija ve, da moraš biti predsednik države, da res lahko vse rečeš. Še v vrtcu imaš večje probleme, če govoriš neumnosti. No, ampak za neko celovito oceno dela in lika predsednika države potrebuješ nekoga z izkušnjami. Dajmo vprašati eno gospo, ki je čudovito strnila sentiment celotnega naroda. Lahko bi bilo tudi kaj več, ampak glede na zmožnosti, recimo, da je me zadovoljil. Draga gospa, sam ne bi mogel boljš reči. Grem kar domov. Ne smem še. Gospa s čudovito frizuro ima prav družba. Vsi se razburjamo, vključno z mano, da Pahor ne dosega naših pričakovanj. Mogoče pa ni problem v njem, ampak nas. Previsoka pričakovanja imamo. Glede na svoje zmožnosti je Pahor kar zadovoljiv. Ker dobro za bivšega manekena. Prav. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!